Konjičani so Minatija vzeli za svojega. Bil je častni občan slovenskih Konjic. Njemu v spomin in v poklon njegovemu delu je Katja Majer ustvarila kip, ki bo iz dneva v dan opominjal na njegovo pesniško in človeško veličino in ponos kraju, saj je prvi in edini njegov kip v Sloveniji. V slovenskih Konjicah so v nedeljo 22. marca 2015 slovesno odkrili kip pesnika Ivana Minatija. Skulptura, ki stoji nasproti konjiškega vlaka, je prvi spomenik temu velikemu pesniku. Ravno na dan odkritja kipa v domačem rojstnem kraju bi praznoval 91 let. Sivo nedeljsko jutro se je prevesilo v čudovito sončno dopoldne, ko se je pred medijsko hišo Novice in Radia Rogla zbrala množica ljubiteljev njegove lirike, da bi bili del tega slovesnega dogodka. Zbrane so nagovorili pesnikova soproga Lojzka Špacapan, konjiški župan Miran Gorinšek in Milček Komelj, predstavnik Slovenske akademije znanosti in umetnosti. Med obiskovalci so bili tudi Minatijevi otroci in drugi sorodniki, ki so nad gesto Konjičanov navdušeni in so bili med prireditvijo vidno ganjeni, ravno tako kot mnogi tamkajšnji obiskovalci. Bronasti kip je oblikovala akademska kiparka Katja Majer iz Maribora, ki se je zadnjih 8 mesecev, odkar je nastajala skulptura, temeljito poglobila v delo in življenje pesnika, da je lahko ustvarila tako avtentičen kip. Bistvena pri njenem delu je bila tudi in predvsem komunikacija z družino, saj je ta prinesla še dodatno dimenzijo, dodaten občutek o osebi, ki jo je želela upodobiti. Z oblikovanjem klopi in celotnega ambienta, tudi zasaditve brez, je poskušala vzpostaviti občutek organskega toka življenja, ki ga je pesnik obravnaval s svojimi besedami. Kulturni program so oblikovali domačini Franjo Funkel Frenk z odlično interpretacijo pesmi Nekoga moraš imeti rad, umetniški vokal Andreja Kukovič Obrul s pesmijo Ko mislim nate in nežnimi plesnimi gibi plesalke Tine Cerar na Sepetovo glasbo pesmi Nekoga moraš imeti rad. Minati je v Konjicah preživel prvih 5 let svojega življenja, a je z njimi ostal povezan vse svoje življenje. Še posebej zadnja leta se je rad vračal v svoj rojstni kraj in se skupaj s svojo soprogo Lojsko rad družil s Konjičani. V slovenskem pesniškem prostoru je bil nekaj posebnega, eden od najpomembnejših slovenskih pesnikov prvega povojnega rodu. Najbolj prepoznaven je po pesniški zbirki Nekoga moraš imeti rad, sicer pa njegov ustvarjalni pesniški čas sega že v obdobje tik pred drugo svetovno vojno. Sodeloval je v vseh glavnih slovenskih revijah in listih, v uredništvu 20 najvidnejših revij, njegova dela so prevedena v vsaj 18 tujih jezikov, je prevajalec več kot 10 knjig, med njimi tudi Malega princa. Prejel je številne nagrade odlikovanja, med drugimi Prešernovo nagrado, nagrado Prešernovega sklada, Sovretovo nagrado, Zlato pero Društva prevajalcev Makedonije, bil je tudi redni član Slovenske akademije znanosti in umetnosti vse od leta 1991. Predvsem pa je bil človek, dober in občutljiv samotar, ki se je bolje kot med hrupnimi ljudmi počutil v tišini narave in je, še ko je govoril o ljubezni, o človeški nujnosti, da nekoga moraš imeti rad, spregovoril tudi o ljubezni do trav, do reke, do drevesa in celo do kamna, katerega nemo srce prav tako pozna bolečino od korakov težkih nog. S prispodobami iz narave je tako na svoj način zelo bogato in doživeto opisoval odnos do ljubezni. Gospa Špacapan je s svojimi besedami poudarila, kako rad je njen soprog imel konjice in izrazila veselje, da se je v svoj rodni kraj vrnil, kjer nas bo še dolgo opominjal na svojo veličino. Vse Konjičane je povabila, da kdaj sedejo k njemu in se spomnijo na sporočilo o ljubezni, ki ga je prenašal skozi svojo liriko. Nedvomno, da so prav Konjice zapisale njegov nepozabni zapis v dušo njegovega pesnika. On je od tukaj pravzaprav ni nikoli zares odšel. Ohranil je spomin na Škalce, Zlati grič, na Konjiško goro, na cerkev svetega Jurija, grad, dvorec Trebnik, stari trg s poskakujočim potočkom, ki je pritekel mimo hiše, kjer so nekoč stanovali. In tam, kjer se je Minati rodil. To so bile začetnice njegovega značaja, njegove osebnosti.
Njegov oče, geometer, se je za prvo službo, je svojo prvo službo dobil v Konjicah kot pri geodetski upravi in tukaj so se rodili trije sinovi. To so bili trije Konjičani, trije Štajerci. Tako je vselej zagotavljal moj mož in to zagotavlja tudi njegov edini še živeči brat. Da je bilo v Konjicah njegovo življenje kratko, to se ve. Vendar se je zelo, zelo rad vračal v Konjice. In ko se je sprehodil po starem trgu, je postajal zamišljen in tih. Tu je bilo njegovo gnezdece, ki je bilo nekoč živo, a je bilo zdaj razdrto in prazno. In pesnik Minati se je danes za vselej vrnil v svoj rojstni kraj. Od tukaj bo lahko spet gledal na Škalce, Zlati grič, na Konjiško goro, le pesmi ne bo več pisal. A če bo njegova poezija ostala med vami, pesnik ne bo nikoli umrl. In kot je pesnik zapisal, nekoga moraš imeti rad. Tako tudi jaz se zahvaljujem vsem, prav vsem, ki ste danes tukaj prišli, da bi počastili njegov spomin. Zahvaljujem se županu, gospodu Miranu Gorinšku, gospodu direktorju Tomu Peniču in gospe kiparki Katji Majer, ki jim poklanjam tudi knjigo z istim naslovom Nekoga moraš imeti rad. Ivan Minati je v svojem epitafu zapisal: ko smrt zatisne oči, življenje ne konča se. V skrivnostnem snovanju prsti kot seme rase, tvoj duh za še nerojeno čase zori. V Slovenskih Konjicah bo nanj odslej spominjal portret na leseni klopi. Ta postavitev govori o njegovi živi navzočnosti v dušah rojakov. On sam pa se bo najbrž počutil kot znamenje na razvalinah nečesa neizrekljivo lepega, kot pravi v svoji pesmi. In kljub tišini ne bo molčal, marveč bo vse nagovarjal s tihimi in skrivnostnimi besedami, s katerimi se sporazumevajo ptice in veje, korenine in brst. Thank you.